Danes v rubriki Na filmski krivulji nadaljujemo s predstavitvijo legendarnega italijanskega filmskega scenarista in režiserja Federica Fellinija. V Rimu je nameščen v družinskem penzionu spoznal prijatelja, slikarja Rinalda Želenga. Oba, polna idej, a brez denarja, sta neuspešno združila moči pri pripravi skic za lokalno restauracijo in kavarno. Svoj vsakdanji kruh si je nato služil z najrazličnejšimi deli, vse dokler se ni leta 1940 s pisanjem šal za igralca Alda Fabricija končno začela tudi njegova filmska kariera. Leta 1943 je Fellini spoznal in se z njo kaj hitro tudi poročil igralko Giulietto Massina, ki je kasneje nastopala tudi v večjih njegovih filmih in za katero je sam pravil, da je imela največji vpliv na njegovo delo. Svoj prvi pomembni prelom v svetu sedme umetnosti pa je doživel leta 1945, ko je bil povabljen k sodelovanju na scenariju za film Open City, prvenec režiserja Roberta Rossellinija v neorealističnih vodah. Federico je kasneje tudi skupaj s soscenaristom Sergijem Amideijem za omenjen film dobil tudi svojo prvo nominacijo za Oskarja za najboljši scenarij. Variety Lights iz leta 1950, ki se detajlistično osredotoča na nevarne spletke v skupini potujočih zabavljačev, pa je njegov režiserski prvenec. Filma komaj 30-letni Fellini verjetno nikoli ne bi uspel posneti brez podpore takrat že uveljavljenega filmarja Alberta Lattuada, ki je med drugim služil tudi kot porok za produkcijo. Po dveh izjemno močnih, vendar relativno majhnih projektih The Swindle iz leta 1955 in Nights of Cabiria iz leta 1957, v katerem je vlogo nesrečne prostitutke zaupal svoji ženi, sta sledili dve izmed največjih in vsekakor tudi najvplivnejših Federikovih mojstrovin. Najprej je leta 1960 izšel film La Dolce Vita, ki je zgodba o enem tednu pasivnega novinarja v Rimu in o njegovem iskanju tako sreče kot tudi ljubezni, ki pravzaprav nikoli ne bo prišla. Poznavalci film radi označujejo kot film, ki velja za nekakšno mejo oziroma prehod med prej izrazito neorealističnimi Fellinijevimi filmi in njegovimi poznejšimi umetniškimi filmi. Velja pa tudi za enega največjih dosežkov v svetu filma nasploh. 3 leta kasneje pa je sledil še film 8,5 o režiserju Guidu Anselmiju, ki se sooča s tako imenovano režisersko blokado. Med snemanjem svojega najnovejšega znanstveno-fantastičnega filma je namreč zaradi zakonskih in umetniških težav izgubil interes do projekta. Naslov filma pa se nanaša na Fellinijevih takrat 8,5 filmov, pri katerih je do takrat sedel na režiserski stolček. Juliet of the Spirits iz leta 1965 je bila drama o italijanski gospodinji, ki ob svoji podzavesti raziskuje tudi čuden način življenja svojih sosedov. Film si je prislužil Zlati globus za najboljši tujejezični film. Nato je sledilo še ogromno bodisi kino in tudi TV filmov. Na 27. filmskem festivalu v Cannesu leta 1974 pa je prejel tudi nagrado za življenjsko delo. Umrl je 31. oktobra 1993, star 73 let. Pa vendarle bo zavedno ostal v spominu vseh filmskih navdušencev, saj nam je zapustil osebno in zelo svojevrstno vizijo družbe v filmih, ki so bili edinstvena kombinacija spominov, fantazij in želj. Naj zaključim z njegovo bržkone najbolj poznano mislijo: šele ko delam svoje delo, se počutim resnično živega.